Kultura predstavlja svobodno misel in nastavlja ogledalo vladajočim, kar pa slednjim ni vedno všeč. Zato je pogosto prva na udaru, je v slavnostnem nagovoru dejal župan Darko Zevnik. Seveda pa si vsi skupaj želimo, da kultura Slovencem ostane naše najmočnejše orožje. Veliko breme nase prevzema ljubiteljska kultura, ki še posebej pride do izraza v krajih, oddaljenih od centrov moči in tudi osrednje kulture. Ganglovo priznanje občine Metlika za leto 2021 je prijelo plesno društvo Krokar, in sicer za celovečerno plesno predstavo Na krilih legende, za katero sta koreografijo sestavili Andreja Fir in Nika Brdar. Zahvaljujemo se predvsem staršem, ki nas podpirajo in bodrijo še posebej v teh težkih trenutkih, ki so nas spremljali ob nastanku projekta. Zahvaljujemo se vsem prostovoljcem, ki nam vedno priskočijo na pomoč, vsem prijateljem, tehnični podpori, skratka vsem sofinancerjem, občini Metlika za finančno pomoč in javnemu zavodu Metlika, ki nas je vključilo v projekt Zgodovinska mesta Slovenije. Ganglovo plaketo, najvišje občinsko priznanje za delo na področju kulture, je prijela Alenka Mežnaršič, vsestranska ustvarjalka, ki svojim delom soustvarja kulturni utrip Metlike in Bele krajine. Tega vsega ne bi bilo, vsi moji liki v skečih ne bi bili na odru tako urejeni oziroma tako prikazani, če ne bi imela svojih soigralcev, kot je Stanko Matekovič in moja hčerka Mojca. Mi smo vse to naredili z veliko veselja in največ nam je pomenilo, ko smo za smeh spravili vse v dvorani. Poleg okteta Vitis je kulturni program obogatil tudi Marjan Končar.